Živjo, me veseli, da ste spet z nami. V današnji oddaji Ambijenti se bomo odpravili v staro kraško hišo, raziskali tenkočutno oblikovan vrt in podstrešno stanovanje s skritim delovnim kotičkom in navdušujočo otroško sobo. Na kakovost bivanja ne vplivata samo arhitektura in oprema Ambijenta, ampak tudi urejenost okolice. Ob koncu zime, ko je večina vrtov še zavita v pusto sivino, smo na sončnem delu Posavskega hribovja obiskali vrt, kjer kraljujejo skale in zimzelene rastline. Kakšnih 30 km vzhodno od Ljubljane, na 570 metrov visokem hribu, leži vas Veliko Trebeljevo. Tam si je Miha Suliman Grudzinski zasnoval dom in vrt, z katerega se odpira pogled proti Triglavu in dolenskemu vršacu Kumu. Pred približno 30 leti, ko sem kupil to zemljišče od kmeta, je bil tukaj prvotno bukov gozd, v katerem so se nahajale nekaj posebne skale, ene vrste apnenca, bolj temen. Ta gozd je lastnik posekal in jaz sem izrazil željo, da bi ostala tri drevesa, ki so mi sedaj zelo ljuba. To je en zelo mogočen hrast, graden, tamle na začetku ena zelo mogočna, pa posebna velika divja hruška, drobnica, ki je spomlad k nevesta vsa v belem. A ko pade na tla, to cvetje je pa, kot da bi čez noč sneg zapadel. Potem je pa tukaj le vmes ena posebna redka hruška, ki se mogoče nahaja samo na tem janškem hribovju, dišečka se imenuje, iz katerega se prideluje posebno žganje. Ko je bilo to posekano, je bilo tukaj le zelo, zelo odprto, golo, vetrovno, sončno. Takrat sem pričel z zasajanjem bolj sonceljubnih rastlin, torej cvetočih rastlin. In začel sem z zasajanjem obrobe. V 30 letih je že kar nekaj zraslo. In sedaj je vrt iz tistega zelo, zelo sončnega ratov bolj senceljuben, ker mi je tudi ljubši ta vrt sedaj. Te senceljubne rastline so mi manj zahtevne, dolgo časa lepe in umirjene. Pred pomladjo na Mihovem vrtu zasijajo drobni dragulji, kot so teloh, tevje in jetrnik. V toplejših mesecih v senci dreves z bogatimi oblikami in strukturami izstopajo zlasti praproti in hoste. Prostoru okrog hiše dajejo poseben pečat grmovnice. Zaradi prebujne rasti jih je lastnik začel oblikovati v zelene skulpture ali topiarje. Res opravi enkrat letno. Izogiba se mrazu in sončni pripeki, prav tako ne reže takrat, ko listi bujno poganjajo, temveč prej ali kasneje. Tukaj se nahajamo v en posebnem delu vrta, ker sem si jaz mogoče malo poigral z domišljijo. Je neki ena posebna travca, ofiopogon, ki jo uporabljam namest okrasne trave. Ne? Je zimzelena, je nizka, nezahtevna. Lepa, meni zelo lepa, zelo ljuba. Tukaj je nekaj vrst pušpanov. Ta ima eno posebno zgodovino, bi rekel. Ne? Nekoč sem bil pri enih prijateljih v Ljubljani in so mi rekli, da ga odpeljam na odpad. Bil je piramidaste oblike. Sem rekel, dobro, bom to naredil. Odpeljal sem ga k sebi domov, ga negoval in sčasoma sem ga oblikoval v takle topiari, v take oblike. Je neobičajen, ker običajno topiari oblikujemo v krogle. Tega probam oblikovati v krožnike, v talarčke, bi rekel. Ne? Potem je tukaj nekje ena posebna pacipresa, pa je že mogoče tukaj 25 let. Je stara, ampak še zmeraj je. Nekoč je ena prijateljica omenila, da jo spominja na
afriško boginjo plodnosti. Potem tukaj na moji levi je mogoče nadomestek pušpana, ena vrsta lonicera nitide, ki se da zelo lepo oblikovati. Mogoče edina napaka pri njej, da jo je treba večkrat na leto oblikovati oziroma strič. Izrazit karakter imajo na vrtu kamni. Uskalnjak na južni strani hiše je lastnik vrta vkomponiral različne skale iz vse Slovenije. Črn kamen apnenc je iz tega konca, iz tukaj, ki je izkop za bajto. Potem je vmes tudi velik lehnaka, ki sem ga nakopal nekje tu v dolini. Lehnak je pa okamenel mahne. Ta voda tukaj ima velika apnenca in v letih se nabira na mahu apen od vode in nastane ta kamenina, ne, ker je meni zelo lepa. Tiste bele skale so iz Krasa in Notranjskega. Tukaj kot posebnost bi mogoče omenil ta del skalnaka, kjer je istočasno in skalnak in stopnišče, ki vodijo gor na teraso. Mogoče kot zanimivost tega dela bi še omenil te vertikalne linije, torej in skale in rastline, ker je malo neobičajno. Kolega mi je opozoril, da je to lahko zelo, zelo moteče. Meni sicer ne deluje to moteče, mi je lepo. Mogoče je tudi posebnost to, da te dve rastline sta čist navadne intisa in čist navadni bršljan. Harmoničen preplet med hišo in okoljem ustvarjata tudi vibasta vrba, ki se skoraj dotika hiše, in bršljan, ki se vzpenja po fasadi. Ta pozimi greje stavbo in jo poleti hladi. Voda ima na vrtu in v hiši nadvse pomembno vlogo. Miha že od začetka uporablja deževnico, saj sprva na parceli ni bilo vodovoda. Pri tem ribniku bi spostavil mogoče sedaj to skravžljeno lesko, ki je res dela v času zime zelo impozantna in tudi spomladi, ne? Potem ta sonček, vodna kalužnica, ki se nahaja v ribniku. Sicer zdela ni še rastlin, niso še prišle do izraza. Tukaj so trave, so orhideje, ki zaenkrat še mirujejo. Na začetku skalnaka se nahaja ena familija, ena družina nojev. Starejša, lepše zgleda k mladiči. Ne? Sicer sem jo pred kratkem obnovil. Na vsakem koraku se prepletata čut za vrtno oblikovanje in izjemna obrtniška žilica. Pot do lesenjače, kjer Miha izdeluje unikatno pohištvo, je oblikovana iz 200 let stare odpadne opeke. V tej leseni hiški ustvarjam lesene izdelke v prostem času in pozimi. Posebnost te hiške bi izpostavil slamnata streha, ki ni slama, pač pa je trstika, ker se mi zdi, da je dosti bolj kvalitetna. Druga posebnost te lesene hiške je pa ta tlakovanje in obroba okoli nje. Je iz zelo starega bobrovca iz prežganske cerkve, to je ročno delan in naravno žgan cegu. Rastlina, ki jo vsak obiskovalec nemudoma opazi, je zlati bambus z rumenim steblom in zeleno črto. Na vrh ga režem, ker ga zima preveč upogne in je le visok 5-7 metrov. Nekako držim ga v tej višini in spodnje veje istočasno sem porezal, da je pogled v lepo steblo. Ne? Ljudje se ga sicer izogibajo, te bambusov, ker naj bi bil preveč invaziven. Ta mogoče ni toliko kot ostale vrsta,
Če pa nekje požene na vrtu, par metrov stran, se polomi ta novi poganjek in ga lahko uporabiš tudi v kuhinji, ne? Ker je zelo, zelo okusen, kot špargel recimo. Ne? Vrt na hribu je vabljiv tudi za ptice. Rastline jim postrežejo sladke plodove. Semena pa najdejo v avtomatski ptiči krmilnici, ki poskrbi, da je življenje v idiličnem okolju očarljivo v vseh letnih časih. Kaj lahko pričakujemo, če se lotimo obnove stare kraške hiše? Veliko ovir in seveda kup stroškov. Ampak z veliko ljubezni do krasa in njegove kulturne dediščine lahko vse to premagamo. Nahajam se v Gabrovici pri Komnu, oziroma kot bi rekli domačini Habruca, kjer sta Keti in Borut Žvab prenovila kraško podrtijo. Pa pojdimo skozi tipičen kraški prton. Keti je iz Francije prišla v Slovenijo pred 9 leti zaradi ljubezni. Gabrovice z možem nista izbrala po naključju, saj je tu njena mati. Večino življenja ste živeli v Franciji in otroške počitnice preživeli na Krasu. Tako da imate informacije o Krasu. Kaj je pa tisto, česar niste vedeli o kraški hiši oziroma kraški kulturi? Je res, da jaz, ko sem prišla sem na počitnice, smo prišli, pač sem bila majhna, smo se prišli igrat, tako da sem imela čisto počitniško sliko Slovenije. Ko pa pride iz Pariza človek na vas, ne, v Sloveniji, je pa velika sprememba, velika razlika ima na vseh področjih, ne, tudi kar se tiče jezika, kar se tiče način razmišljanja, kar se tiče urnik dela. Način življenja na splošnem je bil zelo, zelo različen. Z možem Borutom sta se lotila prenove velike stare kraške podrtije. Hišo sta uspela prenoviti s finančno pomočjo Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja in podporo obeh njunih družin. Za Keti je bila odločilna čustvena navezanost na vas in hišo, ki je dobila v dar od svojih staršev. Ko smo obnovili hišo, je bil moj cilj, da se ohrani duša kraške hiše. Tako da vse ostanke, ki so bili vidni in dobrem stanju, smo jih obdržali. Obok ognjišča, niše, tramovi v zidu, stare okne tudi, če so zaprte. Noter v hiši smo imeli tudi skale po tleh, kar je bilo tudi običajno v kuhnji, naprimer, ne? In irte okoli oken. Ne? Skladno z originalno hišo so naredili tudi prvo nadstropje, ki je moralo biti sodobno, saj je hiša pri Gabrovici, kot ji pravijo, turistični objekt. Keti je želela, da bi se gostje v njej počutili, kot bi se sama na dopustu svojo družino. Izjiv kraške hiše je to, da so podolgovate in ozke. In imamo težavo najdeti rešitev, kako se pride iz ene v drugo sobo. Ker ni prehodov oziroma ni hodnika. Tako. Ena rešitev, ki so jo prej imeli, je to, da so uporabljali ganka. To pomeni, da so šli zunaj in potem iz zunanje strani noter v hišo. Ne? Mi tukaj smo imeli rešitev, da smo naredili hodnik na zadnji strani hiše, ne? Tako iz hodnika se lahko prede iz ene v drugo sobo. Ko smo obnovili in naredili ta hodnik, so spravili omet dol iz zida in tle smo odkrili ta obok. Je pa samo obok kamnit ali je cela stena kamnita? Je to sploh kamen ali lepilo? To je kamen, je čisti kamen, naravni kamen in cela hiša je izgrajena z kamnem.
Vse sobe so opremljene starinskim pohištvom, ki ga je Keti v celoti restaurirala sama. Sama restaurira pomeni prav ročno delo ali... Ja, brusiti, lakirati, očistiti, ja, vse sama. Tukaj iz sobe pridemo tudi do ganka. Je bil gank del hiše tudi pred prenovitvijo ali ste se z možem odločili naknadno? Je bil del hiše tudi prej. Ostali so samo železni nosilci in trije kamnite nosilce. Običajno danes se jih obnovi z betonsko ploščo. Z možem sva se odločila, da bova ohranila spet čim bolj originalno dušo in sva se odločila torej za les. Ljubljeni strasti do starih kraških hiš je v svojo vnesla tudi nekaj francoskega pridiha, na primer v klet, kjer je danes vinoteka za goste. Vidim steklenice francoskih vin, ponujete tudi francoska vina? No, te steklenice so bolj tukaj za okras, so ene stare botilke, katere ohranim tudi tako kot spomin ali pa na francoska vina, ki jih pijemo. So dokaj različna od terana, so bolj ležerna mogoče po okusu vina, kar se tiče procenta alkohola, je približno isto, kot poznamo tukaj v Sloveniji. Ne? Je kraški teran bolj močno in čvrsto vino kot kraševec in francosko bolj ležerno in tako poetično? Tako. Kako se reče činčin oziroma na zdravje po francosko? Santé. Santé. Včasih se rešitev za bivanski problem ponuja kar na praznem podstrešju domače hiše. V naslednjem prispevku bomo videli, kako sta mama in hči s pomočjo arhitektke uredili podstrešje. Mansardna stanovanja imajo zaradi poševnega stropa poseben čar, vendar ureditev prostorov v njih prinaša velik izziv, saj je treba pametno izkoristiti vse nižje prostore v poševnih stenah in zanje izbrati primerno notranjo opremo. Pred nekaj leti je bilo tu prazno podstrešje, danes pa v tem stanovanju prebivata mati in hčerka. Tukaj je bila velika podstreha, ki se je po načrtih predelala v udobno stanovanje za mamico in hči. Meri 68 kvadratov in dobili smo en velik osrednji prostor z dnevnim delom, jedilnico in kuhinjo, spalnico, udobno otroško sobo in kopalnico. Stene ste morali graditi, so iz opeke ali so mavčne stene? Stene so pa kar iz opeke in sicer so pri gradnji teh sten uporabili opeko, ki je ostala pri gradnji obstoječe hiše. Kuhinja vidimo, da nima visečih omaric. Težko bi jih postavili, namestili, ker je ta poševnina toliko velika, da ni bilo prostora. Smo pa zato našli drugo rešitev in sicer v niši, umetno smo jo postavili, zaprli smo dimnik
in v podaljšek dimnika vzidali hladilnik, pečico in še dodatne shrambne omarice. Se pravi, vse je narejeno po meri? V glavnem vse, kar je teh omar, kuhinje, garderobnih omar, polic, to smo dali mizarju delati. Pri kuhinji pa sem opazil en skriti kotiček v ozadju. Ta skriti kotiček se je porodil slučajno, ker nismo mogli do konca izpeljati kuhinje, ker je bilo premalo prostora. Ampak je s tem smo rešili velik problem, ker si je lastnica želela en delovni kot, ta je bil pa idealen za ta namen. Kateri prostori rabijo več višine? Hojni prostori, se pravi prostor, ko ti vstopiš, potem recimo del kopalnice, absolutno, a ne tam, kjer se umivaš, potem ta del, kjer je jedilnica, dnevna soba, predvsem pa del, kjer se kuha in pomiva posoda, zato je tudi v tej kuhinji ta del postavljen tukaj prav zaradi te višine. Ne? Da kuhamo in tam, kjer vzamemo stvari, je pa lahko niže, ne? Tako, ker se ne zadržujemo. Tako, ker tudi nisi skos, vzameš ali pa samo nekaj postaviš. Ne? Skladna s kuhinskim pohištvom so vrata iz masivnega lesa ameriškega oreha, ki ustvarjajo čudovit kontrast belim stenam. Da je še lepši videz dosežen, zato ker ima zelo veliko teh letnic noter, ne, je ga mizar kar 8-krat lakiral. Bele stene sem pa zato predvidela, da je prostor osvetlijo, ni veliko oken in s tem smo pridobili tak učinek večje svetlosti. Se pravi, svetloba ni najboljša v tem stanovanju? Naravne svetlobe res ni veliko, tudi stanovanje je obrnjeno na severovzhod. Tako da smo pa potem rešitev iskali v stropnih lučeh, v postavitvi talnih luči in pa praktično vsak kotiček stanovanja ima eno osvetlitev v obliki lučke. Ne? Tako da se niti ne opazi toliko zelo, da bi bilo temno. Omenili ste, da so vrata masivna iz lesa, ampak niso čisto vsa. Ena vrata v kopalnici so pa steklena. V kopalnici so steklena vrata in to namenoma smo predvideli steklena, zato ker je kopalnica brez okna in skozi steklena vrata pronica dovolj dnevne svetlobe in tudi pač umetne, da je bolj prijetna in svetla. V spalnici kraljujejo umirjene barve, otroška soba pa je precej bolj živahna. Smo v družbi krave, tigrčka in Kim. Kim, kje si dobila tega tigra? To sem dobila v prvem razredu na moji šoli in to vsaki prvič, ki na naši šoli dobijo eno plišasto igračo, ko dobijo še rutko, da jo dajo tako. In gor piše osnovna šola Trnava in naš tlako. Kaj so pa kje tvoji hobi? Moj hobi je ustvarjanje pa risanje, no, likovno. Naredila si pa tudi tole žirafo, tam je pa najbolj všeč. Ja. Kako si jo naredila? Mi smo imeli tako tale časopisen papir, pa smo ga čist oblimali v take oblike. Kako si pa barve nanesla gor, to zlato? Zdaj sem črno dala z sprejom in potem sem dala zlato z čopičem. Da je v stanovanju veliko posluha za umetnost, kažejo slike in zbirka Hiški z Mavca. Zanje bo kmalu treba na steno pritrditi novo polico. Vabim vas, da nas spremljate na našem Facebook profilu TV Ambienti in na spletni strani www.tvambienti.si. In ne pozabite,
čaka nas še veliko zanimivih zgodb. Lepo se imejte, vidimo se prihodnji teden, ko si bomo ogledali prostorno mansardno stanovanje v secesijski stavbi na najlepšem ljubljanskem trgu, hišo, ki so jo proglasili za interjer leta 2015 in spoznali, kako iz majhnega stanovanja narediti veliko.